Dobro jutro, evo, 14 dni je že imel, odkar smo se mi nazadnje podružili. Jaz sem vas malo pogrešal. Upam, da ste vmes trenirali, da ste bili aktivni, ampak mislim, da vsi mi, ki se tukaj dobivamo, smo aktivni, treniramo, bolj mi pa skrbi za vse moje ostale. Če kdo pozabil, moje ime je Anže Avbelj, Lidlove Vitalnice, to je tam, kjer shrano skrbiva za to, da ste vi fit, pa pripravljeni na poletje, pa da migate, pa da ste zdravi, skratka, da se imamo fino. Kaj bomo danes naredili? Danes bomo naredili nekaj malo bolj vroči poletja, skratka, en tak kar napaver trening. Mogoče bo za kakšnega čist začetnika kakšna vaja malo težja. Uporabljali bomo čist osnovne vaje, osnovne gibalne vzorce, ki jih bomo vsakič naredili mečkan drugač. Če kaj ne bo šlo, bomo probali malo olajšno zadevo, skratka, trudno se po največji početi. Trening bo kar intenziven, to je tak trening, ki bi ga v bistvu naredil tudi s kakšno stranko v fitnessu ali pa kje v zuni, če nima nobenih rekvizitov na voljo, ker želim, da je trening efektiven, da je trening intenziven in pa predvsem tudi, da vplivamo na mišice, na moč mišic in pa seveda s tem tudi na obliko. Tako da, zdaj vemo, kaj bomo delali. Predlagam, da če še kdo ni, se da v športno opremo. Tudi če nima doma z zaprtimi vrati, lahko trenirate tudi samo v spodnih hlačah, mene ne moti. Dajmo, jaz sem se že ogrel, jaz sem danes že odlaufal en krogec, tako da se aktiviram, da nisem tlele pred vami vas zaspan pa zalimam, vi pa verjetno tega še niste naredili, tako da dajmo se ogreti skupaj. Naredili bomo čisto eno tako kratko dinamično ogrevanje. Dajte, pa se vzdajte takole, ene par metrov prostora, samo greš, ena noga naprej, pokrčaš, zazibaš dol. Danes imamo kar zares, jaz bom delil na polno z vami, zazibaš, čutiš razteg, zadnji del stegne. Pa gremo parkrat za vsako nogo. Tak, malo odustamo. Pa še. Tako. Pa bomo še enkrat izkoristili ta prostor. Pa greš, kar podaljšaš iz spodnjih rok. Zazibaš, čutiš razteg. Potegneš koleno gor. Enkrat. Potegneš koleno gor. Pa mi pa zmanjka postura. Cak. Dobro. Se postavimo v globok počer. Držiš. To bar poznamo. Ta je moja ena najljubši. Potem pa gremo iz tukaj. Zadotiraš vsako roko. Cak. Evo. Pa gremo iz tukaj na kolena. Krma lahko malo širš. Upora pol teže na rokah, pol teže na nogah. Zadotiraš. Pa, moram biti malo bolj počasen, ne? Jaz potem prehiter štartam, pa jaz, za razliko od vas, vem, kaj bomo delali, tako da mi je potem verjetno malo težje slediti. Zamenaš roko. Kar pogledaš. Stegnemo roke naprej, pritisneš ramenski obroč dol. Pa iz tukaj greš z eno roko čez, pritisneš, držiš. Druga roka čez, držiš. Tako. Pa še ostanemo v tem položaju, pa gremo takole, ne strani vidite, pol težje roka, pol na noga in gremo samo rotacije. 4 do 5 na vsako stran. Tako da bomo trup dobro pripravili. Zamenjamo. Kar pogledaš za roko. Super. Eno noge naprej. Pa pritiskaš bok naprej. Samo za začetek bok naprej. Čutiš pogibanje kolka na pokrčeni nogi. Držimo. Tako. Primaš za prste. Pa stegneš. Tu držiš. Par sekund. Pa gremo še enkrat. Pritisneš naprej. Pa še enkrat poliš. Tako. Zamenjamo drugo nogo. Opa. Približno že bomo. Še držiš.
ste videli, kaj ste pogledali naš to nov video z Alenom Podlesnikom, kako Alen pridno telovat, in moram ga res prav pohvaliti, ker fant se je naredil. Nisem na začetku čist veril vanga, ampak me je pa zelo pozitivno presenetil. Tako da, Alen, daj tako naprej, ti si živ dokaz, kaj se da. Z malo vaje, z malo znanja, evo. Tako, no, mi ugresmo se, večkaj smo dvigne telesno temperaturo, malo smo telo pripravili. Zdaj gremo pa en sklop za stabilizacijo trupa, kar bo pa tudi še en del, bo tudi v bistvu vpliva na samo ogrevanje. Začnemo takole. Upora na rokah in na nogah. Približno probaš imeti pravi kot v kavčnem sklepu, pravi kot v kolenih. To se pravi, to je tale položaj, držiš. Paziš, da je trup stisnen in bodo odkraden položaj. Da smeš mi tukaj krne, da smeš mi tukaj skratka čim bolj kamizica si. Potem pa samo, tale moj priljubljen prenos teže. Kar dajmo, delamo. Probaš narediti vseh skupaj 10, čim bolj počasnim. Skozi si do položaju, ja, predajmo teže tudi v nogah. Če, fokus, če to prav lahko, se poigraš. Stegneš roko, cek, stegneš, držiš, dobro, smo. Ok, smo začutili trup. Iz tukaj gremo na stranski del, sad jaz počnem štoparca. Da bomo približno vedeti, kje smo. Tako, gremo, stranski plank, držiš, paste tukaj, tukaj vsi zlezate nazaj skupaj. Pritisneš rame nazaj, glavo je podaljš kot trupa, dvigneš bok, čutiš tale del. Držimo, 20 sekund, še 15. Še. Držiš. Ne spuščati bokov, držiš jih gor. Še malo, 5 sekund. Sekunde so dolge, leta so kratka. Ok, zamenjaš. Zamenjaš, stran. Držimo. Še. Ok, pritisni boke naprej. Neska, kotorava. Še držimo. Ok. Tako, iz tukaj se vežeš na hrbet. Čist se stegneš, čist napneš, dvigneš samo boke, ne med pokrčenih nog, samo stegneš, držimo. Dajmo, dobro, 20 sekund. Čutiš spodnji del hrbnih mišic med drugim. Dajmo. Še. Še držiš, stisneš zadnico. Ok. Dobro. To v normalnem treningu bi še enkrat ponovil. Mi bomo pa nadaljevali zdaj z glavnim sklopom, kar bomo razdelili v tri zelo podobne dele. Mogoče zdaj si lahko vzamete en trenutek za en šluk. Meni bo danes zelo vroče, zato ker ne smem balkonskih vrat odpreti, ker v zvoniku sijo travo, pa me bo, da boste čistiti slišali. Tako da, če smo, pa če ste za, dajmo nadaljevati. Začnemo s klecem. In sicer takole. Najprej sam pogledajte. Dvigneš, pritisneš, se dvigneš. Ok, kaj imamo tukaj paziti? Da se ne zgodi to, da se trup ulekne. Skratka, čvrste boke in jih iz tukaj vzameš v sabo gor. Če je to pretežko, greš iz kolena. Hop. A smo? Dajmo. 8 do 10, šibamo. Kar dela vsak zase šteje, jaz se bom bolj počakal z naslednjo vajo. Dvigneš. 1. 2. 3. 4. Napni trup. 5. 6. Imamo 7, 8, jaz kot trener moram narediti vse, a ne? 10. Ok, super, tako zanimiva vaja, ki je tudi zelo fina za aktivacijo trupa in pa tudi za koga, ki so mu osnovne navadne skelce pretežke, jih lahko tukaj zelo lušter modificira. Ok, nadaljujemo s trupom. Čist klasika za pevanje knjige, s tem da najprej spet pogled. Roke gremo nazaj. Prema prostora, probaš tukaj
pete grejo kar po tleh, jih potegam vse, pritisneš ledveni del tla in se probaš čim bolj z trupom posvalkati po tleh. To se pravi. Šibamo, 10, 1, 2, stisneš, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pa še te zadnjo, 10. A smo naredili, kar delam tukaj, a ne? Probaš tukaj čivar, pa vedno, kadar delamo trup, trebušnjake, probaš čim bolj začutiti trebušno steno, ne tene, v pogibalke kolka, ne? Seveda to odvisno malo tehnike, od moči, pa predvsem tudi od gibljivosti v ledvenem delu hrbtenice. Vstaneš in imamo spadne korake. Naredili bomo 5 z eno nogo, 5 z drugo. Pa si najprej pogledaj kakšne. Skrnemo dol, potegneš koleno gor. Akcija, aktivno. 5, 1, 5, 2. Smo? Gremo. 1, 2, 3, 4, 5. Zamenjaš nogo. Da se vidimo. 1, 2, 3, 4, 5. Tako. Pa kar takoj nadaljujemo s počepi. Ampak 8 takih, kar zoprnih, počasnih, ker so težji pa hitri. Skratka, 2 sekundi je gib gor, dol. To zgleda takole. Mečkam, če jo stopaš, stopala so lahko pri počepu malo na vrn. Vedno pri počepu, kaj gremo počep, kolena sledijo stopala. To se pravi, če so stopala tako, gremo tudi kolena tako. Ne, ne sme se zgoditi tega noču. Pem, 10, 8 do 10 počasnih. Kaj gremo, boki nazaj, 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 nazaj. Zadržiš, gremo gor, stisneš trup, hrba trava, to je bil 1. Držiš, 2, še. Kolik dol gre, kolik dol, 3, še, 4, 5, ni hitro 10, 6, 7, kaj zdaj je 8, 8. Zdaj pa takoj to nadaljujemo, najdeš steno, še dva čvrsta vrata malo in gremo v set, držimo 20 sekund. Držiš, kaj to je zdaj po žepeh vajah za noge, je kar težko, probajmo držati 15-20 sekund. Mene že pečeva. Še imamo par sekund, držiš. Ok. To je bil prvi krok, en škljukac vode, pa nadaljujemo s drugim, zelo podobno. Zdaj bo jaz mislim, da lahko vrata odprem, ker... Oja, samo še ptički se slišijo. Tako, a smo za drugi krok, spet začnemo s klecami. Tokrat bomo spet jih malo modificirali, te so mogoče malo težje in sicer zraven bomo probali pritegati nogo. Vse, to se pravi, to zgleda tako. Narediš skleco, nogo vse. Z boki dol, ne? Ne smiješ ne, to ne vala. Z boki prideš čist do tam. Pa dajmo, 8 do 10, zgodba je enaka, izmenično. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A vam je šlo tole? A gre? Se pristupi. Ni tok, ampak smo še bolj, ni tok težji, ampak smo še dober trup vključni. Spet se odležemo na hrbet. Imamo eno vajo za trebušne. Moje priljubljeno zibanje, ki pa vem, da nas koliko dela težave. Pa da ga pokažem sam. Majhna amplituda, čvrst, špičke, pa se samo zagucaš pred ledvenega dela. Zelo močno moš biti napet, mogoče tudi kar vaja težko dihati zraven, se ne slišne. A smo, špičke, gremo, če komu to ne gre, ne gre, samo navadne upogibe, trupa. Kar delaš, za tiste, kar vam to ne gre, greš samo upogib. Ok, drugače pa nadaljujemo tih
nekje 10. Čutim trup, kaj se začnete enkrat samo še, v bistvu, kaj ni več nihaja, ampak kaj vas samo še premetava iz hrbta na medenico, kaj zaključite, ni več nič od tega. Ok, vstaneš, izpadni koraki, spet malo drugače, kot sem v klubu. In sicer, 5-5, z vsako nogo, tokrat pa odrinaš. Pritisneš, odrinaš nazaj. Tukaj naj ne moče tepih malo mod. Kaj delamo? 5-5, akcija. Odrinaš nazaj. Odrinaš. No, da smo malo bolj nežno odrint. Gulca se. Dobro. Nadaljujemo s počepi. 10. Navadni. Pritiskaš noga tla, ne? Ena svet, mogoče pred počepih, ker je takole pred kamere težko prepodati. Probite noge, ne, že zdaj, kaj stojiš, ne sam sta, zašrafi noge tva, ne. Zamisel si, če ne bi bilo trenja med podplati super pa tlemi, bi se noga zavrtila. Kar poskuste, pa stop, pa zašrafi noge tva. Boste čutil, kako se noge bolj aktivirajo, kako se vse postavlja svoje mesto. In to probaš izdržati čez vse gibe počepov. Tako, 10. No, opa, da že veste naprej, zaključimo jih tamle v sedo za drževanje 20 sekund na steni. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evo. Opa. Vedi. Držiš. Evo za trgo. Da imamo še 10 sekund. Še malo. Če komu paše, lahko potem takole zatrkujem. Mogoče bo pa fino. Imamo. Ok. Drugi krok. Imamo še enega. Verjetno to je. Spet slišni ropotanje. Tako, spet ponovimo cel krog z praktično enakimi gibalnimi vzorci, ampak malo drugače. Začnemo s lecami. Tole smo tudi že delali v enem izmed naših videov. Verjetno se boste spomnili. Tako da, pa najprej vam stran pokaže. Zaveslaš, pa kar vzami si čas, skleca. Zaveslaš, skleca. Smo pripravljeni? Ok, 8, mogoče 10. A se meni že pa odpišete? 1, gremo. 2, spet paziš na trup. 3, stisneš hrbet, ne hiteti. 4, naredi ura natančno. 5, radiš kakšno ponovitev ven, pa tiste res lepe natančne. 7. Glavo podaš kot drugo. 8. 9. 10. Smo? Tako. Nadaljujemo stopa. Tudi. Ena malo drugačna za trup. In sicer so vožni pritisk na kolena. Pri tem najprej pritisneš ledvene del tla, to se pravi, to ga smo že delali, tole lukenco zapolniš. Skoraj na celovit je pa velik dela. Pritisem pa, tako, potegneš kolena k sebi, pritisneš iz strani, držiš, drvo. 3 sekunde pritisneš, čutaš trup, še, spustiš. Ok, 5-krat imamo to. Smo, potegneš. Držiš, pritiskaš na dnevni del tla, drugačko inače. To. Spustiš. Da se mišnica več ne spočije, gremo. Tretjič. Držiš. Še enkrat. Dajmo, pritiskaš. Bravo, delo, še.
Spustiš. Ok, staneš v tem položaju, se samo toliko dvigneš, da čutiš, da se je trup aktiviral, pa loviš pete. Ne se guncati pri tem, ampak res probi se s stranskimi aktivirati, to, da se prestavaš. Pa gremo 16 ponovitev. Kar delamo vsak dan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, čutiš, 10. Ni nujno, da je velika amplituda, 14, 15, 16, da bo še kakšnega za počez. Smo? Zdaj imam tak dimoga, no? Trup kar dobro čutim. To kdaj, kdo pride, reče, jaz naredim 100 trebušnjakov v kosu. Vedno malo pogledam, ne? Zato, ker jaz jih naredim 10, 15, mogoče 20 kakšnih, pa jih že močno čutim, ne bi mogo reči, ne? Tako da, bolj je važen, kako jih naredimo, ne? To sam, koliko naredimo. Spet ostavljaš, ostavljaš, tokrat pa rečeš, spet imamo stvar na traken, ampak tokrat v stran. Ustava se kar nekaj malinkost širško dramen in pa stopala se lahko rahlo navzven. In gremo kar globok dol, vsa teža je na tej nogi, dvigneš, že preneseš težo na kontra. Pa šibaš, gremo skupaj nekje, da jih bo 10-12. To, dvigneš, kar pritisneš, nekaj je tudi tukaj od gibljivosti odvisen, še dobro, da smo naredili kar nekaj teh naših modelov gibljivosti, pa naslednja dela nas še čaka. Kot sem že rekel, nekateri vaje je zelo težko sploh narediti brez potrebne gibljivosti. Cak, cak, ok. Zaključujem skočipi. Dobro, akcija, gledam to hrati stvari, da vidite hrbet. Se postaviš malo širš, prepočepiš, če se postaviš malo širš, je lažje, zaradi gibljivosti. Pa, če ima to res težav, vam lahko malo modificiram. Zrito dol, čist čvrst, ustaneš, ne? S čim manj nihaja. To je v bistvu tudi tehnika za učenje počepov. V bistvu vsaka, ne? Vsakdaj naredimo počep, kako ustanemo iz stola, kako ustanemo iz vece školjke, ne? Skratka, vsi ga znamo, zdaj ga moramo samo implementirati v vadbo. Pa dajmo, 10, če še kdo ni naredil, pa čas, kaj sem jaz govoril. To je bil tretji krok. En šlukac, pa samo še en finišer. Paše, kot je. Takole pa še vidimo voda, da je reč najboljša vrača. No, vsi vemo, kateri del telesa je tist prvi po pažu. To so roke, sigurno. Zato bomo zdaj naredili dve vaje za roke in sicer za tri glavo nadlahno mišico, pač imamo triceps, biceps, pa ta je večji pa močnejši. Pa tudi ga z lastno težo lažje naredimo kot biceps. Gremo na tla, ta vaja spet mogoče malo bolj zahtevna, naj vam jo najprej pokažem. To je tvoj položaj, se samo stegneš gor, so ročno. Tukaj tisti, ki boste probali, boste videli, boste imeli mogoče malo težavo, z eno roko bo šlo manj prej kot sta drugo. Za tiste, ki je to pretežko, gremo boki dol, greš, probaš dati čim več teže v roke, fokus, vedno se skoncentriraš na tisto mišico, ki jo hočeš targetirati. Tudi, ko boste sami trenirali, kako se postaviti, ko boš razmišljal, a je zdaj to vredno ali ne. Lepo začutiti, vedno zavestati tist, kaj delaš. Pa naredimo telih 8 do 10. Let's go. Malo. 1, 2, 3, 4, 5, čvrstu, 6, 7, 8, ok. Zdaj bomo pa to kar takoj povezali z naslednjo vajo in stegom komovca v opori, dipsi, nekaj ponucite, stol, rob, jaz bom kar tale rob posle, bo za zdaj čisto redo. Drugače to, stol, super, pa smo ravno hrbet, šibaš, komovce pa tisneš nazaj, 10, gremo, še, 10. Malo se spočijamo, pa pošli še enkrat. Zdaj smo naredili tam 8, 8, 10, 10, odvisno
koliko jih je kdo naredil, koliko je bil kdo hiter. Zdaj gremo pa še enkrat, pa jih bomo naredili 6 do 8, zato ker imamo mišico že utrenirane. Če delamo isto mišično skupino za povedoma, ko ne trebamo malo več pauze, je drugačen način treninga, bolj intenzivan in pa pomeni več stresa na tisto targetirano specifično mišico. Dajmo, naredimo še enkrat. Hajde, med 6 in 8. Gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, še enkrat. 8. No, še enkrat imamo tukaj iztek komolca. Pa gre jaz iz strani, da boste točno vedeli, kako to gre. Spostavljaš, ravno hrbet. Kolena so lahko pokrčena, lahko so stegnene noge. Če so stegnene, je mogoče malo težje. Noge pa ponucamo, pa je še malo više. Ravno hrbet, šibaš, dajmo. A gre. Oh, evo, vas pohištvo smo, ponucali. Dobro ste da znate, dobro. Evo, krasno, to je bil trening. Kar tak, na power, upam, da vam je šlo. Večinoma, a ne? Vidimo se spet v ponedeljek, pa potem še v naslednjem tednu. En tak trening nas čaka naslednjem tednu, zelo podoben, kar ura na power, tako da pripravite se vmes. Če še niste pogledali, pogledajte, kako Ale trenira na atlidl.si/vitalnica. Tudi na Facebooku imamo vse in pa na YouTube kanalu lahko najdete vse naše vsebine, tako da boste trenirali in vadali lahko tudi takrat, kadar se ne slišimo v živo. Hvala, da ste bili z mano. Zdaj pa na zajtrk. Srečno!